Ime tedna. Ime tedna sta Jona in Luka Kobler, hči in oče, ki sta na morju neprekinjeno jadrala 102 uri in 27 minut. V tem času sta brez pomoči, brez dotika kopnega premagala 347 navtičnih milj, postavila za zdaj še neuraden Guinnessov rekord ter ozaveščala o bolezni pljučne arterijske hipertenzije. Jona in Luka, dober dan želim. Živijo, dober dan obema. Govorimo o neuradnem Guinnessovem rekordu, je medtem morda bomo zdaj izvedeli kakšno ekskluzivno novico, že potrjen, uraden? Ne, žal še ne. In mislim, da bo tako še, kakih 3, 4, 5 mesecev sigurno, saj iz izkušenj Uroša in Maruše. Zadevo je potrebno še ratificirati, preveriti vso dokumentacijo, ki pri tem ostala. Tako da par kolegov je že vprašalo, a je že uradno, ampak mislim, da bo to absolutno v drugi polovici oziroma celo v zadnjem kvartalu tega leta. Aha, no, ampak Luka, ni pa po vašem mnenju kakšnega dvoma? Ne, jaz mislim, da ni nobenega dvoma, ampak enostavno gre za proceduro, ki traja tok časa. Tako da ne, absolutno ni dvoma, ne. Če postavimo zdaj ta vaš vajin podvig v kontekst, morda Jona, na pot sta odšla z jadrnico tipa dingi. Zdaj tisti, ki smo bili kdaj na kakšni jadrnici, vemo, da je dingi običajno izraz za tisti čoln, ki ga vlečemo zraven, s katerim se lahko odpeljemo do obale ali pa rešimo, če bi bilo to potrebno. Kakšna je jadrnica tipa dingi? Ta jadrnica se v bistvu razlikuje od nekih navadnih jadrnic oziroma večjih jadrnic, zato ker nima obtežene kobilce in je v bistvu zato še toliko bolj težko, zato ker mora sama to ravnotežje barke uravnavati. Ima pa vse 3 jadra, pa še značilnost je, da nima kabine, tako da je v bistvu tudi placa malo manj oziroma ga malo primanjkuje. Se pravi, jadrnica se lahko prevrne. Sta bila kdaj v taki nevarnosti? Ja, Jora me je pogledala, kar jaz odgovorim. Mislim, v nevarnosti, ja, absolutno so bila, to je treba biti iskren. Zadnjo noč, kot rečeno, že nekajkrat na ju je ne presenetila močna burja, ampak enostavno smo presenetila močnejša burja, kot smo pričakovali. Tako da takrat je sigurno bilo nekajkrat situacija, ko bi se lahko prevrnila, kar sicer v nekih normalnih okoliščinah ni nič takšnega. Tu pa sredi noči burja je v tistem delu piha direktno proti odprtemu, proti Korčuli, v tistem kanalu med Hvarom in Korčulo, tako da to bi nam povzročilo nemalo preglavic. Luka, omenjate Korčulo, začela sta z jadranjem v Izoli. Kako oziroma kam vaju je vse potem vodila pot? Ja, res je, štartali smo v Izoli, na to smo jadrali oziroma so jadrala vzdolž obale Istre, preko Kvarnerja, mimo Suska, Dugega otoka, po zahodni strani Dugega otoka, nadalje skozi Kornatski arhipelag, krajši ovinek proti Murtru, nato pa mimo Kapri, Primoštena, Rogoznice proti Hvaru in zaključila se pravi kot skozi ta kanal med Hvarom, Korčulo v Lombardiji. In to nanese 347 navtičnih milj? Drži. Zdaj, pot ni bila direktno ravna, oziroma jadra ni bilo ravna, malo smo se seveda prilagajali predvsem vetru, ampak ja, ta celotna pot z, po domače rečeno, cikcaki nanese točno teh 347 milj. A je bil to ves čas cilj, ali ste tam končali, zaključili zaradi kakšnega drugega razloga? Ja, cilj je bil pravzaprav 400 milj. Midva z Jono sva se sicer že pred tisto zadnjo nočjo, se pravi v petek popoldan nekako odločila, sva si nekako drugemu dala jasne signale, da bi bilo mogoče pa tudi nič hudega, če zaključiva zadevo naslednji dan. Ta burja je bila potem pika na i. Zadali smo si teh 400 milj. Deloma seveda tudi potem dodatno zaradi te zadnje noči, predvsem pa potem pa še dodatno napoved zelo podobnega vremena je bila za noč iz sobote na nedeljo in
enostavno niso zbrala tiste motivacije, da bi zadevo nadaljevala. Ja. Zdaj, Jona, omenili ste že, da je to jadrnica brez kabine, gre za kratko jadrnico, mislim, da je malo daljša od 4 metrov, nobenega razkošja, skratka. Ne? Kako je bilo? Je bilo težko, je bilo lepo, zahtevno, vsega po malem? Kdaj je bilo recimo najtežje, če odmislimo ta veter, ki smo ga zdaj že obdelali? Se mi zdi, da je bilo res vsega po malem. Na začetku pravzaprav si vse oblikovala, kje bova imela hrano, kje bova imela vodo, kje bova imela obleke, zato da so vsak večer, ko so se rabila preobleči v tople obleke, da so točno vedela, kaj narediti, kje vzeti obleke, so bila v bistvu zelo organizirana. Ampak se mi zdi, da pa najtežje je bilo pa sploh meni, recimo pred drugo nočjo, ko so se zavedala, koliko mil naju še čaka in kaj vse pravzaprav mora še doseči na tej majhni jadrnici s toliko malo prostora, kjer je v bistvu vsaka majhna stvar že zelo velik podvig, grejo narediti, že samo da si vodo vzameš za pit, je v bistvu prav naporno. Tako da se mi zdi, da je bil tak nek reality check, če temu lahko tako rečemo, kaj vse morava narediti v bistvu s tem, da doseževa ta rekord. Reality check pravite, koliko pa je bila to preizkušnja tudi za odnose med vama? To je vprašanje za enega in za drugega. Ja, pa oba odgovorita. Mislim, preizkušnja pravzaprav nisva pričakovala, da bo to nekako tista osebnostna preizkušnja, ne. In tudi to se je nekako izkazalo, ne, da sva funkcionirala, vsaj po mojih merilih, odlično. Tako da tukaj se enostavno, mislim, super sva sodelovala, no, zdaj Jona bi ti kaj dodala, pa bom dal iz čepke, bo šest. Jaz bi rekla, da v bistvu sva res super sodelovala, res sva se in podpirala v čisto vseh možnih težkih momentih. Pa pravzaprav se nisva nikoli tudi skregala, nikoli ni prišlo do nobenega nesporazuma, no, tako da so v bistvu zelo fajn sodelovala. Odkrito rečeno, jaz bi od najstnice pričakoval, da bi očeta imela prej dovolj, kot ga imela. Ja, sej to. Jona, eno podvprašanje bi še imel. Prejle ste rekli, da je svojevrsten izziv na tej mali jadrnici že seči po pitno vodo. Jaz se opravičujem za nevednost, ampak zakaj je to izziv? Zakaj je to tako težko? To je bil pravzaprav izziv samo zaradi tega, ker sem imela toliko veliko stvari na barki, v vrečah, spete skupaj za vrvi, zato da če se slučajno zgodi, da se obrneva, da so preveč na robu barke, da bi slučajno padle v vodo. Zato je bilo vse to zapeto skupaj in samo da sem midva prišla do te vode, so mogla odpeti vse te vreče, odpreti vreče, vzeti ven, zapeti nazaj. V glavnem je bil kar postopek, da sem videla do te vode sploh prišla, kjer je bila shranjena. Kaj sta pa jedla? Premalo, tega se absolutno zavedamo, da so premalo jedla. Ne, jedla sva liofilizirano hrano, se pravi dehidrirano hrano, ki so si jo na jadrnici pogrela, zlila toplo vodo noter, no, to je bil tisti glavni vir nekih kalorij, sicer pa bobi palčke, pa sendviče v prvih dneh. Ja, sendviče v prvih dneh še točno, ja. In pa piškote sladke, tako da bolj take preprosto hrano. In prvi obrok, ko sta prišla na kopno? Kaj je bil prvi? Makaroni. Ne, to so sanjala so v kalamarih, dobila so pa vrhunske testenine z tuno. Je ekipa na čovno spremljalnem pripravila in tisti lonc so v glavnem ni bila spraznila. Zanima me, kaj pa reakcija ostalih, ki ste jih srečevali na morju. Zdaj, Hrvaška je kar priljubljena med jadralci, najbrž ste jih srečali kar nekaj. Ja, zdaj, pravzaprav so bila presenečena, da v tistem, v bistvu ni bilo take gužve, kot smo jo morda vajeni, ne. Se je, parkrat se je zgodilo, da je neka večja jadrnica spremenila svoj obstoječi kurs, ko je videla tole pikica malo sredi vode, ne, in potem pa tisti debeli pogledi, ko so čisto zdravo najo pripluli in videli, koliko imata pa te dva ene robe gor na jadrnici. Tako da takrat je bilo kar nekaj zanimanja, ampak sicer pa so bila pravzaprav presenečena ob zahodni obali Dugega otoka, recimo, jaz mislim, da so mogoče srečala 2-3 jadrnice, ne, tam sicer ni ravno običajno, da te čarter ali pa poletni jadralci, da tam plujejo.
Ampak ja, se je seveda zgodilo in to je bilo prav prijetno videti vse te poglede, reakcije, kako ljudje z navdušenjem to sprejemajo. Ja, povejmo na koncu še kaj o pljučni arterijski hipertenziji oziroma o vajni misiji, da ozaveščata o tej bolezni. Zdaj vemo, bolniki, ki imajo to bolezen, se hitro utrudijo, so zadihani, čutijo bolečine v prsih, bolezen lahko na koncu vodi tudi v prehitro smrt. Zdaj razumem to simbolično povezavo med jadranjem in to boleznijo. Zakaj odločitev za ozaveščanje o tej bolezni in ali menite, da sta, dosegla svoj namen? Jaz mislim, da sva dosegla svoj namen, ker glavni namen je seveda, oziroma tisti glavni cilj, da se o tej bolezni govori, ker ima tako nespecifične simptome. Zakaj do tega, oziroma zakaj pravzaprav sploh ta odločitev, to izhaja čisto iz osebne izkušnje. V družini imamo, se pravi, mama Jonina, oziroma žena je pred leti, 12 let nazaj, zbolela za to boleznijo, s katero danes funkcionira popolnoma normalno, ampak je pa hkrati vpeta aktivno v to skupnost, če lahko temu tako rečem, oziroma deluje v društvu za pljučno hipertenzijo Slovenije in so posledično tudi mi v Zionu zelo dobro seznanjena z celotno situacijo. Kot rečeno, gre za bolezen z nespecifičnimi simptomi in tukaj, če se o tem govori, so dosegla svoje. Ja, in za jeseni se ta projekt oziroma septembra nadaljuje. Želite ponesti ta glas, ta sporočila preko oceana, ampak tu ste pa angažirali svojega kolega ali kako? Tako, ja, tu smo angažirali, oziroma se je angažiral Uroš Kraševec, trenutno skupaj z Marušo še vedno uradno aktualni rekorder na temu izzivu, ki so ga ravno kar z Ziona opravila. Ja, on se udeležuje tako imenovane regate Mini Transat. To je regata, morda samo na kratko, ki poteka vsake 2 leti že od, mislim, leta 77 in skozi kar se tiče pljučne hipertenzije, nekako ugotavljamo, da se na nenavadnih športnih dogodkih ali pa takšnih, kakršnih koli dogodkih, ki morda malo izstopajo, kjer se zadeva, oziroma če se ozavešča o tej bolezni na takšnih dogodkih, je pač to ozaveščanje najučinkovitejše in to, da bo Uroš na takšnem mednarodnem dogodku, ki ima zelo široko pokritost, ozavešča o pljučni hipertenziji, je pravzaprav samo nadaljevanje celotne te zgodbe in nama se zdi super. Ja, Jona in Luka Koblar, Ime tedna na Valu 202, hvala za pogovor. Predvidevam, da vaju čaka še kar kakšen jadralni podvig. Ugoden veter vama želim, prav? Najlepša hvala lepa. Čestitke in srečno.